sem, da boste prišli. Torej ste me klicali? Se mi je kar zdelo. Ampak zakaj stojite tu na vogli? Pa nekje moram stati med tem, ko čakam. Na kaj pa čakate? Ko bi le vedel. A bi vi pospremili mene? Kam pa? V svet. Kamorkoli. Doma nimam, samo kovček. Dobar dan, ljubi mož, pripeljala sem tujca. Si zadovoljna, da si ga osvojila? Dušim se, niti eno noč ne bom prespal po tole streho. Ljudje so jo videli ob reki. Bila sta raztrgana, umazana in mokra. Torej sta jo primahala sem kaj peš, ker vama je zmanjkalo denarja. Ja. In najbrž tudi jedla nista. Ne. Poslušaj, vi ste lahko miselna baraba. Ja. Ti si prelomila obljubo, ti si brala mojo knjigo. Ja. Kje pa sem? Kje pa sem? Kje pa sem? Kje sem? V samostanu dobra pomoč. Čekaj pa? Našli so vas s križem, ki ste ga izpulili iz Kalvarije in s katerim ste grozili nekomu gor v oblake. Ti si? Odkot te je prineslo? Po mojem izpekla. Kje je moja žena? To bi morala jaz tebe vprašati. Ko si jo pustil, je šla odkot. Tebe iskat. V sebi čutim stvarnikovo moč, kaj jaz sem stvarnik. Sramnega mo! Kdor me je v to prisilil? Pomogaj mi, ljubi Bog! Zapustil si Jeruzalem. In zdaj si se namenil v Damask. Povejte, a... Si lahko buden in sanjaš. Ja, če si nor, ampak samo takrat. V kateri bolnišnici ste vi bili? Imenovala se je Dobra pomoč. Na veni bolnišnici se ne reče tako. Dovolite mi, da temu največjemu možu tega velikega stoletja izkažem blago občudovanje. Lovor od družbe. Spoštovani gospodje, to je najlepši in največji trenutek v mojem življenju. Vrnil mi je najdragocenejše, kar je v človeku. Vero v sebe. Mi ne verjamemo avtoritetam, saj smo svobodomisleci. Mar bomo v slepi veri slavili Kramarja s skrivnostjo, patentnega prevaranta, šarlatana? Se veš, kaj bi jaz naredila na tvojem mestu. Vem, kaj bi ti naredila, ne vem pa, kaj naj jaz naredim. Rojen je otrok. Žena vam je podarila hčerko. Nič več ti ne zaupam. Jaz pa ne tebi. Zato si ta obisk razlagaj kot slovo. Tu je moje klopke konec. Moril si me dvakrat v življenju, ubijaj me še naprej. Daj, daj. Daj, daj. No, daj. Ubiraj! Zaslutiš me? Začutiš me oddaleč, a? Jaz te najdem, kot te najde grom! Pa če se mi skriješ v globino zemlje ali morja! In za kom pa žaluješ? Za najino mici. Zdaj sem doma. Da. Ampak najprej moramo še malo počakati na tej strani, na bregu slovesa, kaj ti tukaj se ponavadi posloviš, preden te brodar odpelje onkraj. Ja se nisem dovolj poslavljal. Kako naj bom vesel, če je pa to slovo za vse življenje? Kam pa greš? Tja. Ja. Ja, če pomislim, je morda še najbolj prav. Pa se ti zdi? Mislim...
ko pa imaš za sabo propadlo življenje.